Tako se je zgodilo in on me pravi... Ne, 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 sploh ni bilo tako, gospod sodnik. Pravzaprav, sploh nisem jaz zastrupil njega, ampak je bilo čisto drugače. Ja, tako da jaz sploh nisem zastrupil njega, ampak je pravzaprav zastrupil on mene. Gospod, kaj mi želite povedati? Ja, da je kriv on. Gospod, ni onega. Ste le vi. Veste, šizofrenija je resen problem pri ljudeh vaše starosti. Zabolezen se zdravi.